Krešter! Užalajte! A to šli o lipi na stavu. A udar po navodu. Bravo! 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 Furinio not! Stopalo. Stopalo. In nički. Bravo, evo. Evo ga! Let's go. Prvi počas smo začeli zelo agresivno, pripravili smo se zelo velik šans, tu dali smo 3 gole in zasluženo šli na odmor s prednostjo. V drugi polčas smo šli tako kot prvega, začeli smo napadalno, ustvarjali smo se neke priložnosti, žal jih nismo uspeli realizirati, ampak vse mislim, da je zmaga zasluženo ostala doma.